Morda se bo komu zdelo pretirano, ampak tvegal bom naslednjo sodbo. Kot je bil na stolpu Črnigojeve železniške postaje napis tam, oznaka Maribora v 20. stoletju, se danes na Kosmotovi arhitekturi sveti napis Izum kot prispodoba 21. stoletja. Zelo preprosta definicija je, da knjižnice so spomin človeštva. Naš ravnatelj, dr. Hartman, ki je bil veliki vizionar, je večkrat poudarjal, dokumentirajte vsako zadevo, tudi članke, kajti tisto, kar ni zapisano, na nek način ne obstaja, se pozabi. Samo kar je zapisano, ostane. Scripta manet verba volant, je en latinski pregovor. Moram vas spomniti na McLuhana. Medij je sporočilo. Nesmiselno je ločevati vsebino od nosilca, ker se prepletata, eden drugemu daje smisel in pomen. Prehodi iz medija na medij so pa vedno problematični. Homer ni maral pisave. Še Sokrat je smatral, da bo pisava uničila možgane, ker si ne bomo ničesar več zapomnili, ker bomo vse napisali. Ne rečem, kako velika revolucija je bil Gutenberg. Stoletja je trajalo, da se je knjiga uveljavila. Pa ne med preprostimi ljudmi. Univerze so jo zavračali 300 let. No, po mojem mnenju je, da knjižničarstvo kot veda ni v zatonu. Čeprav mogoče bi si kdo to predstavljal, da v bodoči družbi ne bomo več tako aktualen ali potreben poklic. Ker namreč knjižničarji smo že od nekdaj zbiratelji znanja, organizatorji znanja in knjižničarstvo je v bistvu veda o organizaciji znanja. In ta vloga bo ostala vedno prisotna in tudi vedno pomembna. Ko je prišel film, radio, televizija, vse je delovalo katastrofalno. Vse bo ogrozilo civilizacijo in kulturo. Ne. Vsi ti mediji so se lepo prelili eden v drugega, eden drugega dopolnili. Nismo pozabili ustnega izročila starega Homerja. Vsi imamo radi papirno knjigo. Nekaj se pa je spremenilo. Komunikacija se je iz pisave spremenila v digitalno. To je bilo obdobje, recimo temu, velikih računalniških centrov, torej mainframe, smo temu rekli v tem žargonski terminologiji. In obe slovenske univerzi, takrat so bili samo dve, sta začrtali podobno pot. Torej ustanovili sta velik, enotni, centralni, osrednji, kakorkoli že temu rečemo, računalniški center. Univerze v Ljubljani oziroma univerze v Mariboru. Zasledila sem, da so se na posvetovanju slovenskih knjižničarjev že leta 1969 pogovarjali o tem, da bi bilo potrebno uvesti računalnike v knjižnice. Vse so tako iz knjižnic v Ljubljani in Mariboru potovali v tujini in videli, kakšen napredek je na tem področju. Po dolžnosti je prevzela naloge načrtovanja uvedbe računalnikov v knjižnice Nacionalna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani. In leta 1976 je magister Kokole, ki je vodil centralni katalog, izdelal srednjeročni načrt uvajanja računalnikov v knjižnice. Ampak to je bilo teoretično. Vedeli so, da bi najprej uvedli radi v računalnik podatke o vseh tujih knjigah v Sloveniji, kajti to se je pošiljalo v listkovni obliki. Ni pa bilo še takega dobrega sodelovanja med Nacionalno in univerzitetno knjižnico v Ljubljani in računalniški center v Ljubljani, da bi prevzeli to programiranje. Zato so rešitve teoretično bile dobro zasnovane, ampak zahtevale bi ogromna sredstva, ker so razmišljali vedno v to smer, da bi kupili kakšen tuj sistem. Nekje Hartman pa je ravnatelj univerzitetne knjižnice v Mariboru, pa je stal na trdnih tleh. Videl je, da so take silne omejitve pri uvozu, pri sredstvih, vedel pa je, da imamo v Mariboru smer računalništvo informatika,
mlade kadre, mlade strokovnjake, ki jim je treba navdahniti vsebino. Zdelo se mu je škoda, da je Računalniški center Univerze v Mariboru v tistem času razvijal in izvajal programe za osebne dohodke, ko bi pa lahko se lotili tudi kakšne dosti bolj zanimive programske aplikacije. In tako je prišlo decembra 1983 do sestanka med ravnateljem Hartmanom in predstojnikom RCUM-a, magistrom Seljakom, in ravnatelj mu je ponudil, da bi se skupaj z pomočjo bibliotekarjev iz knjižnice, ki smo pa teoretično te sisteme v tujini dobro poznali, lotili razvijanja programov za aplikacijo izposoje. Bibliotekarji so krasni ljudje, imamo vrhunske vizionarje, ne govorim o stroki, ki jo dela, govorim o tem, kaj vidijo, da se bo zgodilo čez desetletje ali dve. Torej, resnično so vizionarji in so bili zagreti za možnost uporabe še neznanih novih tehnoloških paradigm, da bi lahko ne samo delo bilo njim olajšano, da lahko celotna ideja knjižničarstva bila na novi stopnički, recimo temu tako. Tu smo se zato hitro našli, ne? Mi, mladi junci, ne, na novem področju in recimo stari mački, ki so pa tudi gledali malo naprej in razmišljali o bodočnosti. Ljubljanska univerza je takrat imela v bistvu dve univerzitetni knjižnici. Ne? Od tega je ena pač bila orientirana na en del znanosti, druga je bila pa ne samo univerzitetna, ampak tudi narodna. Ne? Tisti U je bil samo en košček celotne besede. In je bilo to težje pri njih, verjetno zaradi te velikosti, torej dimenzije in zaradi tudi razpršenosti morda. Niso tako razmišljali. Na srečo smo pa računalničarji obeh računalniških centrov, tako Ljubljanska univerza kot Mariborska univerza, smo pa ne glede na to sodelovali. Mi smo bili prijatelji, mi smo delali nove stvari skupaj, razmišljali skupaj, smo se dobivali tudi čisto, pač danes bi temu rekli mladina forumi. In potem seveda, ko smo mi univerzitetno knjižnico naredili prve resne korake pri podpori avtomatizacije knjižničnega sistema, smo seveda začeli podobno se pogovarjati tudi z Univerzo v Ljubljani, oziroma predvsem z NUK-om. Ja, magister Tomaž Seljak je bil vizionar in bi rekel, ta uspešen projekt je seveda njegova največja zasluga. Namreč v tistem času, kjer je računalništvo bilo samo za izbrance, se je on, bi rekel, znal pravilno odločiti, katero tehnologijo bomo uporabili. Mi smo takrat pač uporabili tehnologijo digitala, ki je omogočal interaktivno povezavo velikega števila uporabnikov. In tudi ta tehnologija je praktično od 80-ih let do leta 2015 bila v proizvodnji in omogočala, da je ista programska oprema še vedno tekla na teh strežnikih. Ta odločitev, da se gre v interaktivni sistem, je bila ključna. Sistem je rastel tako, kot je rasla tehnologija in danes seveda imamo vse funkcije, ki ga imajo vsi moderni knjižnični sistemi. In seveda, če primerjamo mi en Cobiss, ki se je začel v 80-ih letih, z recimo današnjim zdravstvenim sistemom, kjer smo mi že takrat imeli informacije, vse ključne informacije, vsak lahko prišel vsak trenutek do njih, danes v zdravstvenem sistemu pa vemo, kje smo. Zanimivo je to, da mi smo vstopili v ta projekt z namenom, da avtomatiziramo univerzo. Leto, dve zatem se pa nam je porodila ideja, da zakaj ne bi to naredili za Slovenijo oziroma kasneje za celo Jugoslavijo. Ne? In v prvi fazi to ni bil namen. Ta standard obdelave gradiva oziroma knjižničnega tega zapisa se nam je zdel, ja pa saj, če je standard, to je, vsi imajo eno in isto zadevo, ne? En in isti standard. Vendar se je pokazalo, da variacij zapisa tega Unimark standarda je bilo toliko, kot je bilo knjižnic, torej ni bil standard. Narediti programsko opremo, ki upošteva vse te izjeme, to je bil, bi rekel, velik izziv. Zelo velik izziv je pa bil tudi seveda, kako upeljati vse diakritične znake, ki jih imamo v abecedi in pa seveda kasneje tudi cirilico, s takratno tehnologijo. Treba je vedeti, to je leto 83-84, ko je bil samo US ASCII, se pravi, samo teh 25 znakov, velike male črke in to je to in nekaj diakritikov, ki jih je bilo zelo težko upeljati, ampak
smo uspeli. 84 leto je dan nič, ne, za vzajemni katalog. Iz tega obdobja pač imamo en zapis, ki mu rečemo, da je pač ata vseh zapisov v Kobisu. Zapis govori o knjigi. In avtorica je ena naših najprominentnejših znanstvenic, ki jih je Slovenija kdaj naredila, profesor Kornhauserjeva je to bila. Znana oseba, ki je ta zapis dejansko naredila, ne sicer z imenom in priimkom neposredno, ampak se pa da vedeti, kdo to je. Takrat seveda, kot rečeno, temu še nismo rekli Kobis, niti ne Kobi, kar pomeni kratica za vzajemni katalog. Ampak bistvo pa je bilo, rekli smo, čeprav to je ena sama knjižnica, smo rekli, to je zametek bodočega vzajemnega kataloga. Ja, s tem prvim zapisom, sem ga seveda jaz vedel kasneje, enkrat, ne vem, datumo, nimam statistike, tudi nikoli nisem rad imel, ja, da je to pač bil to moj prvi zapis na Kobisu, ne. Jaz sem seveda takrat vnašal bazo, ali je bilo to lokalna, ali ni bila lokalna, seveda se je potem že avtomatsko, ko so vklopili ta sistem, se je pač ta prenesel na bazo Kobis, oziroma pač tiste osnovne podatke smo vnašali, ni bil to perfektni zapis nikoli, ne. Pol pa se je začela seveda baza z kvaliteto in seveda z bibliotekarskimi normami strogimi, ne. Ideje so bile že takrat, v zgodnjih 80-ih, torej prvič, ko smo prvi program, računalniški program, naredili za Univerzitetno knjižnico Maribor, je v bistvu ta ideja že zrasla. Takrat se temu nismo rekli Kobis. Pravzaprav ne vem, kako smo temu rekli, ampak ta ideja, torej vzajemnega kataloga, ker vsi sodelujoči nekaj noter dajejo in vsi nekaj ven jemljajo, ne. To je nekako takrat nastalo. Tudi format zapisov, strojno čitljivih zapisov, ta beseda mark, ne, je pač tipična beseda, ki nekaj pomeni. Hodili smo se učiti v Zagreb, hodili smo se učiti v Nemčijo, hodili smo se učiti v Združene države Amerike. Vse to je prineslo k temu, da je ta vzajemni katalog in posledično vse, kar je nanj obešeno, zaživelo in je s svojo aktivno uporabo doseglo to stopnjo, da brez tega knjižnice niso več mogli delovati. Ne samo zaradi nas, ne, tudi zaradi sodelujočih knjižnic, tudi zaradi vseh teh, ki so nagajali. Bom kaj direktno povedal, ne, raje nič kot pa to, ne, je bilo kar prisotno, ampak smo pač malo s prepričevanjem, malo s kvaliteto, malo pa tudi morda s kakšnim vzvodom prisile, če nam je bilo to možno ali pa potrebno, smo to naredili. Sama beseda Kobis je pa nastala verjetno enkrat, ne vem, koncu 80. Iskreno povedano, da ne. Mogoče se popolnoma motim, nimam pojma, priznam. 1983 se je pa pojavila inicijativa, da ta zelo uspešen laboratorij preide na računalniški center univerze. Po, bi rekel, želji takratnega rektorja Dalija John Lagiča je pa seveda vodenje prevzel magister Tomaž Seljak, ki je seveda speljal ta cel projekt informatizacije Univerze v Mariboru res učinkovito. In ena od teh nalog informatizacije je seveda tudi bila avtomatizacija knjižnice, Univerzitetne knjižnice v Mariboru, in s tem se je vse začelo. S tem se je začel Kobis in to je pravzaprav tisti prvi začetek informatizacije knjižnic v Sloveniji. Milijoni in milijoni knjižnic so po svetu in 100 milijonov knjižničarjev, ki so vajeni neke prakse, ki jo je težko spremeniti, ne. In to je seveda tako preprosta stvar, kot je bil prenos katalogov v elektronsko obliko, že pokazal, ne. Smo že takrat trčili na odklonilna stališča in dlje, ko gremo, ne, z to digitalizacijo, težje je to sprejeti, težje je spremeniti način razmišljanja in delovanja. Ti časi so bili zelo zanimivi. Namreč vsi vemo, da vpeljava nekih avtomatizacijskih procesov ali pa informatizacijskih procesov v delo povzroča neka trenja. Ljudje nismo zelo veseli, če treba nekaj na novo se učiti, večina. No. Nekateri potem takoj odpadejo, ker niti nimajo znanj, niti jih to ne zanima, ali pa izpadejo iz procesa,
nekatera dela več niso potrebna in seveda imeli smo velike, bi rekel, te pogovore z vsemi vpletenimi knjižničarji v sistemu. Najprej seveda v Sloveniji, kasneje pa v okviru Jugoslavije in mi smo leta in leta se trudili, da upeljemo standardizacijo. Ja, pridemo do leta 1988, ko se je zgodila ena neverjetna stvar takrat, Zvezni sekretariat takratne države, torej neke sorte ministrstvo za znanost v Jugoslaviji, je z enim ambicioznim človekom, ki ga je vodil, prišlo do ideje, da bi se na nivoju cele države zbrala ena ogromna sredstva finančna in potem bi se eni atraktivni, ambiciozni programi v državi skupaj zbrali in pomagali, bom rekel, res takim nekim specialnim programom, ki ne gre za neko redno razvojno pot, ampak en preskok, torej ne evolucija, ampak revolucija. Tadašnja savezna administracija je odredila da Računski centar Univerziteta u Mariboru bude ta institucija koja će razvijati sistem naučnih i tehnoloških informacija Jugoslavije. A neposredno pre toga, 1987. Zajednica nacionalnih biblioteka Jugoslavije je prihvatila koncept Računskog centra Univerziteta u Mariboru za uzajamnu katalogizaciju i za razvoj bibliotečkog informacijskog sistema Jugoslavije. Ja, zdaj naslednji korak v tej avtomatizaciji knjižnic in pa seveda tudi znanstvenega informiranja je bil moment, ko smo dobili projekt sistema znanstvene in tehnološke informacije Jugoslavije. Namreč treba je vedeti, da leta 1988 je bila najprej izdelana študija izvedljivosti in pa tudi program izvedljivosti sistema znanstvene in tehnološke informacije Jugoslavije do leta 2000. Zanimivo. Prva faza do leta 1991 in potem do leta 2000. Te dve študiji sta izvedla Inštitut za nuklearno fiziko v Vinča v Beogradu in pa referalni center v Zagrebu. Nekje sredi leta 1988 je bil objavljen razpis in vsi trije smo se prijavili. Mi smo potem takratnemu ministru Božidaru Matiću naredili predstavitev našega sistema. On je takoj rekel, vi ste ta pravi, vi veste, kaj hočete in imate tudi rešitve. In to zvezno ministrstvo je pač s svojimi inštrumenti nabralo velikanske možnosti denarja, ki jih je bilo pripravljeno vložiti v neki center na skupnem nivoju ravni države, ki bi se temu posvetil. Torej ne lokalno usmerjeno v neko reč, ne zgolj neko laboratorijsko raziskovanje, ampak torej ne nobelovci, ampak obrtniki. Torej nekaj, kar pripelje do proizvoda, ki na podlagi skupaj vloženega denarja in energije plivne v nekaj, kar koristi vsem. Mi seveda smo imeli zelo skromno ekipo, to je treba vedeti. Celoten program je bil vreden $30 milijonov do leta 2000, samo žal je medtem Jugoslavija razpadla. In seveda, bili smo drzni. In to vlaganje 10-letno predhodno v kader in v znanje in v izkušnje, to je seveda dalo prednost Mariboru. Maribor kot generalni izvajalec sistema znanstvenih in tehnoloških informacij Jugoslavije, to je bilo takrat najpojemljivo. Kako Maribor? Ni Ljubljana, Maribor. Bilo je tih pitanja, zašto Slovenija, a otkud Maribor, šta znam. Ja sam u stvari ponavljao stalno, imao sam tu neku rečenicu, pa kao isto to pitaju Ljubljani, a zašto Maribor, a ne Ljubljana? I to mi je mislio sam da je to dobra neka rečenica, da onda zaustavim dalja pitanja i te polemike. A zašto Slovenija, zašto Maribor? Kažu, pa isto u Sloveniji je isto takva polemika, a što Maribor, a zašto ne Ljubljana? Ja bih rekao, pa to je Kobis je nasleđe Jugoslavije, pa mi smo to počeli svi zajedno, to je i naš program. Ja to ne doživljavam uopšte kao slovenački samo, nego naš zajednički. I kažem, pa tamo su se skupili ljudi, tako je bio, tako se desilo, entuzijasti koji su to organizovali i oni su dobili taj projekat i ne treba to ništa da nas čudi. To je tudi Matića fasciniralo,
kako se je lahko v Mariboru akumuliralo toliko vrhunskega znanja za tisti čas in idej, ki imajo prihodnost, kjer se vidi, kaj bo rezultat. Seveda, zato je bila zaslužna ekipa, pač takratna vizija. Ta vizija, da imamo mi vzajemni katalog, iz katerega knjižnice črpajo te osnovne bibliografske podatke, to je bila takrat revolucionarna. In tudi ta ideja takrat bila, bi rekel, sprejeta kot res zelo dobro. Žal pa pač politika ni tega spremljala, ampak mi smo vseeno to uveljavili kasneje. Vodstvo takratnega RCUM-a je prepričalo najprej vodstvo Univerze v Mariboru in potem tudi splošno slovensko skupnost, tako raziskovalno, kot tudi pravzaprav že knjižničarsko, moramo povedati, ne? Kaj pa, če bi mi skupaj kandidirali za ta denar? Ampak kaj pomeni kandidirati za tak denar, tak razpis? Ne? To pomeni, da moramo narediti neko formo, pravno formalno obliko, da se ustanovi nekaj, recimo neka pravna organizacijska enota, ali je to v okviru univerze, ali je to v okviru, ne vem, zavoda, države, kakorkoli že pač, ne, ki bi prevzelo nalogo zgraditi sistem, ki bo vse to združeval. In ta ideja je naletela na plodna tla in RCUM je bil izbran. Seveda, zakaj ravno RCUM? Torej, RCUM, nek zakotni center v nekem zakotnem koncu čudne države, niti ne v prestolnici države, niti ne v prestolnici ene od zvezdnih enot. Včasih trpim kompleksa večje vrednosti in rečem zato, ker smo bili najboljši. Ja, zdaj ta sistem znanstvenih in tehnoloških informacij Jugoslavije, to je res izredno velika zadeva. Treba je vedeti, 10 milijonov dolarjev danes ali pa pred 30 leti, to je tako danes 50 milijonov dolarjev ali pa še več. Torej, šlo je za res za ogromen projekt. Mi smo vključili tisoče raziskovalcev in knjižničarjev. To, da smo mi postavili v vseh republikah tedanje Jugoslavije strežnike in komunikacijsko povezali med seboj, to je bilo takrat nekaj nepopisnega. To so delali v Ameriki z firme z velikimi proračuni. Mi smo pa z dost manjšimi sredstvi spostavili ta sistem, kjer smo pač te nacionalne knjižnice povezali med seboj, vsi so začeli katalogizirati. Zdaj to nam je omogočilo seveda, da smo tudi pri nas lahko, bi rekel, financirali nabavo takrat največjega računalnika VAX 8800, ki je omogočal nekaj 100 hkratnih povezav, interaktivno, kar je bilo takrat res nekaj super. Bil je prvi v Jugoslaviji, pa prvi v vzhodni Evropi, pa eden redkih v Evropi sploh. Torej, mi smo bili med prvih 10 v Evropi takrat s tem računalnikom. Prej smo povedali, da je tam, mislim, da leta 1988, pač so nekatere strukture politične v Jugoslaviji imele neko vizijo nekih novih, New Dealovskih programov, recimo. Ne? Izum je pač takrat svojo vizijo se videl noter in stopil zraven. Potem je prišla pa vojna v Jugoslaviji, ne? Oziroma najprej pred samo vojno so se vizije začele trgati. Ne? Kaj se je zares zgodilo? Ne? Z ogromnim vloženim sredstvi smo imeli ogromno vrcinov v kleti, ne, pri nas, ki je bila namenjena za pokrivanje določenih servisov oziroma storitev za celotno področje takratne države. Zdaj pa naenkrat so nam pa končne stranke odvzeli, ne, jih ni bilo več. Ne. Razpad je bil neizbežen, razpad Jugoslavije, razpad sistema takratnega, pa ne. Mi smo tudi tekom napadov jugoslovanske armade na Maribor in pa na Šentilj. Preko nas so šli avioni in smo slišali, da so tam pač napadli kolono tovornjakov. Mi smo pa v istem času reševali probleme v Novem Sadu, ker so to pač bili naši poslovni partnerji. Mi smo vedeli, da ti partnerji bojo obstali, politika se bo slej ko prej spremenila in mi smo seveda ves ta čas sodelovali z idejo, da ta prostor še vedno sodeluje, da še vedno imamo vzajemno bazo, izmenjujemo zapise in pa tudi, da to razširimo še na druge države v naši bližini. Potem so pa začeli naši bivši partnerji, prijatelji nazaj. A lahko pridem zraven, prosim, spet. Ne? Se mi nimamo nič s to vojno, veste, a lahko mi to spet. Ne? Eden za drugim, za tretjim. Ne?
In potem seveda je takratno vodstvo Izuma reklo, končne fazi, zakaj pa ne, glede to smo si vse čas želeli, kar je bilo, pustimo zgodovino. Če lahko pomagamo, zakaj ne? In če lahko imamo mi kaj od tega, zakaj ne, se bo tudi v svetu drugače slišalo, ali je COBISS nekaj, kar uporablja 2 milijona ljudi, tu v enem malem koščku Evrope, ali pa to en sistem, ki ga uporablja ena resna, regionalna, geografsko zaokrožena skupnost. In tu je bila ideja, ki je pač pred takratno vodstvo Izuma, takratne vizionarje, pripeljala do ideje o COBISS-netu. Torej ne zgolj COBISS v neki državi, pa tudi, če je ena država pricepljala zraven, pa dve, ampak COBISS-net kot ena skupnost, zaradi ugleda, ki ga je Izum imel v teh okoljih prej, so države ali pa njihovi nasledniki teh skupnostnih knjižničarjev prišle ena za drugo in se vključevale in prevzele v svoj slovar idejo o tem skupnem sistemu. To ni en sistem, je pa enoten sistem. In Izum je imel zelo ambiciozno idejo o širjenju tega koncepta COBISS-neta. Žal, država ni najbolj prisluhnila tem konceptom. Od samog početka za mene je i svih ovih preko 30 godina dok sam radio bilo to ključno COBISS, zato što iza COBISS-a stoji javna institucija i koja razvija i održava jedan sistem. Za mene je to uvek bilo najbitnija stvar i u svim polemikama svih ovih godina. Zatim ta javna institucija razvija mehanizme za jednu sigurnost, jednu perspektivu, jednu stabilnost. Isto tako ta javna institucija razvija jedan smisao za zajedništvo i opšte dobro. Zdaj, ko se približamo letu 92 in torej že samostojni Sloveniji, takrat je to združeno RCUM, Izum, ta združena entiteta, v bistvu šla na dva kosa. RCUM je bil ponovno postavljen kot računalniški center Univerze v Mariboru z določenimi nalogami, Izum pa kot novo ustanovljeni javni zavod, ki ga je ustanovila Republika Slovenija z nalogo dokaj jasno postavljeno zgodbe kot so COBISS, podpora raziskovalne dejavnosti v smislu kriz sistema in podobne stvari. Po uspešno zaključenem projektu vključevanja šolskih knjižnic smo postali v Sloveniji praktično edina država, vsaj edina meni znana država v Evropi, ki ima v enotnem knjižničnem sistemu vključene čisto vse tipe knjižnic, od splošno izobraževalnih, torej mestnih, do šolskih, do specialnih, do praktično vseh knjižnic, ki so znotraj javnega sistema, ima pravzaprav vključene v COBISS-u in na ta način je seveda tudi uporabnikom tega sistema omogočena ena edinstvena funkcionalnost, to je to, da lahko vidi, kje se kakšna knjiga nahaja. Tisti, ki namreč knjižnic nimajo v enotnem sistemu vključenih, jih vidijo samo pač tiste izvode knjige, ki so v njihovem sistemu. In če neko knjigo zelo močno potrebujejo, jo dostikrat naročijo preko medknjižnične izposoje, celo iz kakšnih tujih držav, v resnici se pa knjiga nahaja mogoče eno ulico naprej, pa samo v knjižnici, ki ni v njihovem sistemu. Tako da to je ena od res mogoče največjih prednosti tega enotnega sistema v Sloveniji, ki se na ta način manifestira njegovim uporabnikom. Ja, COBISS mi nudi hiter dostop do vseh relevantnih člankov za moje raziskovalno področje. Zdaj pri študiju pa mi omogoča kakovosten pa temeljit pregled dizertabilnosti teme doktorske dizertacije. Tako da imaš nekako pregled celotne literature zbran na enem mestu. Prednost uporabe COBISS-a je danes tudi v tem, da pred leti si mogel povso gradivo v fizični obliki, v knjižnico, veliko tuje literature tudi ni bilo vse povsod dostopne, sedaj pa lahko preprosto iz svojega kavča najdemo vse preko spleta, vse, kar nas zanima na neko temo.
Še vedno je naš glavni cilj, da otroci pridejo v knjižnico, da si gradiva sposodijo v fizični obliki, ker pa toliko denarja ni, da bi gradiv kupili toliko, kot jih potrebujejo za domače branje in za bralno značko, potem je tudi Cankarjevo tekmovanje, veliko vsega je. Se mi zdi zelo umestno, da gremo oziroma pristopimo k projektu uvajanja e-knjig na 3. triadi. Knjige rezerviram doma zaradi tega, ker v bistvu s tem prihranim nekaj časa, in jih potem v knjižnici samo prevzamem in je dejansko postanek v knjižnici samo majhen opravek, ne pa poraba celega popodneva. Informacije o knjigah poiščem preko spleta in v bistvu potem preko Cobisa pregledam dostopnost, razpoložljivost in naredim rezervacijo. Ja, Cobis se mi zdi nasplošno zelo velik plus za uporabnika, zaradi tega, ker v bistvu takoj vidiš, kaj je na zalogi, kaj je razpoložljivo, ali vsaj kdaj se bo vrnilo in potem na voljo za prevzem. Odzivnost knjižnice, če je gradivo le na voljo, da ni sposojeno, je bliskovita. Praktično zvečer, recimo doma, naredim rezervacijo, zjutraj že dobim obvestilo, da je gradivo na voljo, tako da hitrost priprave gradiva je BP. Leta 1997, takrat sem dejansko prvič slišal zares za besedo Cobis in za inštitucijo Izum. Bil sem državni sekretar, nekaj oddelkov sem koordiniral. Eden je bil tudi za informacijsko-komunikacijske tehnologije, za Izum, za Arnes, za financiranje znanstvenih revij. Ta oddelek je vodil takrat Tomaž Seljak, ki mi je prvi nekako povedal o tej možnosti vodenja bibliografij raziskovalcev z Cobisom. In nekako v pogovoru me je Tomaž Seljak prepričal, da bi pa to bilo dobro v Sloveniji poenotiti. No in potem sem razmišljal, kaj bi bila tista reč, ki bi zares poenotila, omogočila, da se to izpelje. Tehnično je bilo vse izpeljano, ampak sistemov je bilo cela vrsta, tako kot imamo, ne vem, danes na UKC Ljubljana 5 informacijskih sistemov in seveda marsikaj gre v prazno na isti način, tudi tu ni bilo komunikacije. No in potem sem dobil idejo, da bi bilo to odlično, če bi to povezal z financiranjem. In sicer, ko se raziskovalec prijavi na raziskovalni projekt, mora navesti bibliografijo, ki je v zadnjem nekem obdobju, odvisno od razpisa, članke katerih avtorjev, druge dosežke. In sem takrat se odločil, da prijavi se lahko vsak, ampak bibliografija mora biti izpis iz sistema Cobis. Rezultat tega je bil, da je bila seveda, to je bilo mogoče 5 mesecev pred razpisom, da je bila popolna panika v raziskovalni sferi in potem so v hipu ugotovile inštitucije, da je pač nekaj potrebno narediti. Jožef Štefan je v sodelovanju z Izumom je najel programerje, ki so prepisovali iz enega sistema v drug sistem, enako z medicinsko fakulteto in do razpisa je bilo vse narejeno. Takrat se mislim, da za faktor 20 se je povečalo število vpisov v Cobisu. Rezultat je bil enkraten, enotna tipologija, primerljivo, iz vsega je bilo jasno, kaj je solata, kaj je zares znanstveni članek, kaj je objava v neki reviji, kaj enostavno pošleš, kaj je nekaj, kar gre skozi strogo recenzijo. In to je bil en tak pomemben, se mi zdi, ključni dosežek uporabe Cobisa v raziskovalni dejavnosti. Prejšnji ključni je bil, da je infrastruktura bila narejena, ta je pa ta vsebinska povezava. Sistem SICRIS je pravzaprav napravljen po evropskem vzoru sistemov za opisovanje znanstveno-informacijskih enot, se pravi entitet, kot so raziskovalci, potem raziskovalne organizacije, pa raziskovalne skupine, pa potem njihovi osnovni produkti, kot so programi in projekti. Mi smo tak sistem naredili predvsem z tem namenom, da bi takrat povezali sistem raziskovalnih informacij z sistemom Cobis, ki je takrat bil že zelo razvit. Kar pa se je zgodilo, je pa, da so kar naenkrat vsi dobili ogledalo. Vsi so vedeli,
kaj je to dobra znanost, kaj pomeni imeti primerljive rezultate z drugimi. In kar naenkrat so po vseh fakultetah, po vseh inštitutih je odličnost znanosti še zrasla. Skratka, zgodila se je ena velika demokratizacija in s tem seveda tudi razpršitev finančnih sredstev, kar je pa v dobro Slovenije in to je edino, kar me je zanimalo, ne v dobro posameznih lobijev. Glavna pridobitev tega sistema je bila pač zelo velika transparentnost raziskovalnih rezultatov. Prvič v zgodovini, recimo Slovenije, so bili raziskovalni rezultati pravzaprav online objavljeni. Zatem, da so lahko raziskovalci primerjali svoje rezultate z rezultati drugimi. Za vsakega raziskovalca je bilo neomejeno možno izpisati na spletu njihovo osebno bibliografijo, kjer je bila zraven pripeta neke vrste ocena tega vrednotenja ali pa vsaj mednarodna odmevnost, in v kombinaciji s faktorji vpliva se je pač pridalo vsakemu znanstveniku neko določeno število točk in ljudje so se potem začeli primerjati. SICRIS je za nas raziskovalce neka spletna platforma, ki nam omogoča shranjevanje v prvi vrsti naših bibliografij, torej naših znanstvenih dosežkov, kot so članki, poglavja o knjigah, predavanja in podobno. Na podlagi tega pač se tudi ocenjuje naša uspešnost pri prijavi na raziskovalne projekte, ki jih potrebujemo za financiranje naše raziskovalne dejavnosti. Prednost SICRIS-a se mi zdi, da imamo res na enem mestu vse, kar smo naredili tekom kariere, vse predavanja, vse, tudi recimo tale intervju in take zadeve, kot raziskovalec moraš pač to vse zabeležiti. SICRIS se načeloma da uporabljati tudi za primerjavo z drugimi raziskovalci, recimo v Sloveniji. Tukaj gledamo predvsem citiranost člankov, recimo ta H-indeks, to pomeni, kako je naše delo odmeva v mednarodni skupnosti. Citati kažejo na relevanco našega dela. Pa recimo tele impact faktorji revij, vse to se da najti v SICRIS-u. Še pred nekaj časa so se vsi poznali po Evropi, ker je bilo samo par teh skupin, ki so sploh delali na nekem področju. Zdaj je pač raziskovalcev čedalje več in zato pač potrebujemo vse ta orodja, včasih tega ni bilo. Mislim, ni idealne rešitve za vse te zadeve, se pa trudimo na najboljši možen način, da bi to naredili najbolj pregledno, optimalno in pravično. Tudi tako orodje kot SICRIS doprinesejo temu, da se pač izognemo raznim zlorabam, ki so tudi možne kot na vseh drugih področjih življenja. Veliko srečo smo imeli, da smo leta 90 pridobili to zgradbo, Dom družbeno-političnih organizacij, ki nam je nudil dovolj prostora za širitve. Mi smo leta 90, ko smo se preselili sem, zavzemali recimo polovico te zgradbe. Tekom razvoja COBIS-a in ostalih servisov smo seveda širili ekipo, ki je iz 30 narasla na 120 zaposlenih. Tekom tega časa seveda se pojavlja tudi potreba po širitvi prvotne zgradbe. Tako smo leta 2015 dogradili en aneks, ki nam omogoča, da v teh prostorih namestimo do 160 sodelavcev. Imamo sodoben računalniški center, ki gosti razne opreme za COBIS in SICRIS, tudi opremo superračunalnika. Moderno opremo za sodelavce, torej imamo res najmodernejše opremo, mi smo tako opremljeni kot vsi na zapadu ali pa še boljše. IZOM je postal UNESCO center leta 2012 s podpisom pogodbe med našim ministrstvom in visokimi predstavniki UNESCO. Položaj UNESCO centra je do tega trenutka dobilo le dvoje podjetij, torej dvoje institucij. Eno je del inštituta Jožefa Štefana za umetno inteligenco in pa IZUM,
Predvsem si je seveda tak status treba izboriti z dobrim delom, tako da je za nas to na nek način nagrada za dolgoletno prizadevanje vzpostavitve mreže znotraj držav COBISS.net. Hkrati nam ta značka pa ta predikat daje tudi seveda zelo dobre možnosti širitve mreže v teh državah, ker pač tudi knjižnicam, ki se vključijo, daje neko sigurnost, da nismo kar neko podjetje, ki bo danes ustanovljeno, pa zagotavljalo neke rešitve, jutri se bo pa obrnilo spet v nekaj drugega. Rasla je potreba v Sloveniji po instalaciji enega superračunalnika za potrebe raziskovalnih inštitutov. Ministrstvo je nekako nas pozvalo, da se prijavimo skupaj z univerzo in pa z FIŠ-em na ta projekt izgradnje superračunalnika. To je bil projekt HPC River. V tem projektu je bil sicer vodilni partner, je bila univerza v Mariboru, ki jo je vodil takrat ta projekt dr. Ren. Dejansko odločitev o tem, da v Sloveniji gradimo superračunalnik, je zorela že več kot desetletje. Vendar v preteklosti nekako nismo našli pravilnih načinov, kako bi to realizirali. Republika Slovenija se je leta 2017 odločila, da bo pristopila k EuroHPC Joint Undertaking projektu, to je iniciativa Evropske komisije, kjer želijo v prihodnjih letih bistveno povečati superračunalniške zmogljivosti. Tako je potem v letu 2018 dejansko bil sestavljen projekt, zasnovan z vso potrebno dokumentacijo in koncem leta 2018 podpisana pogodba o financiranju. V tem letu 2019 so se zgodili tudi na nivoju Evrope zanimivi premiki, kjer je dejansko Evropska komisija izdatne financirala EuroHPC inicijativo z približno 780 milijoni evri za izgradnjo prvih 8 superračunalnikov, takšnih testnih imenujemo, v Evropski uniji, z namenom, da testira tehnologije za izgradnjo exascale superračunalnika, to se pravi res računalnika naslednje generacije. Mednarodna sodelovanja terjajo investicije v mednarodne kolaboracije, ker sodelujejo znanstveniki, pri tem tudi superračunalniki igrajo posebno vlogo. Zato smo superračunalnik v Sloveniji že zadnjih 15 let planirali in splet okoliščin bil pač tak, da smo danes prišli do tega trenutka, da imamo prvi superračunalnik v Sloveniji po dolgem času. Supercomputer consists of 12 racks. In 10 racks we have CPU power, so it's 122,000 cores. It means huge power. But to use this power we need effective communication. So they are connected with each other with InfiniBand and then to abroad over internet 5 times 100 gigabytes per second. It's extremely fast. Yeah. So we have two parts. One is CPU and the second one is graphic intensive, so GPU. Our agenda was first that we cover the library information system COBISS. And now we have a library system connected in COBISS.net network. So we had good experience with system engineers. We have some 38 programmers and on top 15 or 20 system engineers. So we already had this. We cover more than 1,000 libraries just in Slovenia and abroad. In this network we have additional 500. That's Serbia, Bulgaria, Albania, Kosovo, and so on and so on. Yes, we have this network, yes. Wow. And our premium aim is also to cover the needs of the researchers. And this was a big stone in the whole picture. Ja, pri nas izobražujemo predvsem naše uporabnike. In naši glavni uporabniki so knjižničarji. V tem smislu imamo na IZUM-u organizirane tečaje za knjižničarje, ki so vsi pač online dosegljivi na spletnem portalu za izobraževanje.
pravzaprav pa za tem portalom počiva en zelo dobro premišljen sistem povezav med samim izobraževanjem in med določenimi kompetencami. Kar pomeni, da za vsakim tečajem, ki ga tečajnik uspešno opravi, v tem primeru knjižničar, se potem dodeli temu knjižničaru določene kompetence znotraj programske opreme COBISS. Mi smo bili zmeraj zelo zainteresirani, da to mrežo širimo, ker bi šlo v tem primeru za neke vrste unikatno knjižnično-informacijsko mrežo znotraj držav jugovzhodne Evrope oziroma Balkana in širše. V zadnjem času se vključujejo tudi države, ki imajo svoje osnovne mreže v drugih sistemih, kot je COBISS, ampak jim določene storitve pač niso omogočene. In ena takih držav je Hrvaška, ki vključuje znotraj same države več različnih sistemov in tam se je pravzaprav zgodila ena iniciativa, kjer se nekatere knjižnice, ki so v enega teh sistemov vključene, želijo priključiti sistemu COBISS. Glavni iniciator iniciative širitve na Hrvaškem je bila knjižnica v Koprivnici, kateri direktor je spoznal določene prednosti naše mreže COBISS.net. Koprivnička knjižnica trenutno radi s programom Metal i trenutno nismo zadovoljni s njegovom funkcionalnošću, odnosno napretkom koji možemo očekivati u budućnosti od njega. Na samom hrvatskom tržištu postoje trenutno 3 programa uz Metal koje mi koristimo, tu je još i Crolist te Zaki. Istraživanjem tih programa mi smo shvatili da u stvari jednostavno ne zadovoljavaju naše potrebe, odnosno da razvojni put nije onaj koji bi mi očekivali. Prije svega da bude okrenut korisnicima, da bude jednostavan za korištenje, da mogu korisnici sami pristupiti tim sustavima. Mislim, da bibliotekarski strokovnjaki, pa tudi računalničari, ki se ukvarjajo z razvojem programske opreme za knjižnice, ki poznajo COBISS, menijo, da je sistem zelo dober. Včasih pa odločujoči nismo samo knjižničari in računalničari, ampak morda prevladajo kakšni drugi interesi držav. Prvo smo gledali softvere na razini Hrvatske koji bi nam odgovarali za nekakav razvoj i rad u narednom periodu. I kroz ta sva istraživanja okrenuli smo se i nekakvim međunarodnim rješenjima gdje nam je COBISS najbliži. Tu je naravno bilo i nekakvih rješenja koje su se nudila od strane nacionalne knjižnice i koja trenutno i pokreće sustav ALMU, koji je nekakav projekt koji bi trebao zaživjeti kroz 3 godine, ali tu je veliki problem s financiranjem nakon 3 godine. Torej, v sistemu COBISS smo že v začetku imeli vse republike bivše Jugoslavije in Hrvaška je takrat v začetku tega projekta sistema znanstvenih in tehnoloških informacij že sodelovala. Vendar kasneje je prišlo do tega, da so se te knjižnice izključile zaradi političnih pritiskov in pač drugih rešitev, ki so jih tam implementirali. Vendar v zadnjem času pa imamo svetlo luč, torej zgleda, da bomo sodelovali s Hrvaško, da se bo priključila v COBISS.net in seveda to je naša velika želja, da sodelujejo. Dosadašnja suradnja kroz sastanke, kroz mail prepisku, kroz telefonske razgovore je na izuzetno visokoj razini, profesionalnoj i mogu reći da bilo tko iz tima s kim smo imali priliku surađivati je izuzetno susretljiv, fleksibilan, spremni su saslušati naše potrebe, raspravljati o njima i čak u vrlo kratkom roku ponuditi nekakva rješenja koja bi nam bila odgovarajuća za rješenje nekih naših problema. Stalno ste bili propitivani, stalno ste morali da se branite. Ali bitno je to, ponavljam, ja sam imao, lično ja, sam imao tu argumentaciju, stalno sam to ponavljao, to pitanje stabilne institucije. Ko stoji iza vas? Pa evo sam sustav COBISS, kod njega nam je bitno da iza njega stoji i država, odnosno da sam sustav zakonski
mora biti financiran od strane države. U Hrvatskoj to nije tako, znači ovdje je otvoreno tržište, odnosno svako može odabrati sustav koji mu odgovara. Znači tu se odradi najviše od privatnim kompanijama koje razvijaju softvere i tu je onda taj problem održivosti. Dugoročna održivost je ono što nam treba, da jednom kad uzmemo jedan sustav da znamo da ćemo ga moći koristiti. Saradnja je s Izumom na jednom zavidnom nivou. Mi smo se uvek u centru oslanjali na Izum i očekujemo od njih jednu ogromnu logističku podršku. To je naš strategijski partner i mi na ovom tržištu bez saradnje sa Izumom ne možemo ni da opstanemo. Ja, knjižnica se širi na različna področja, torej zadovoljevanje potreb uporabnikov, tako da razvijamo naprimer 3D tiskanje, ki so tudi pomembna storitev za uporabnike, recimo študente arhitekture. Za študente medicine imamo na voljo zbirko modelov človeških organov, do tega, da lahko tukaj skenirajo. Torej, nekako želimo ta program naših storitev širi tudi na nekoliko mejna področja, samo zato, da lahko uporabnik tukaj najde tisto, kar pravzaprav v tistem trenutku potrebuje. Verjetno smo se v Izumu od nekdaj zavedali, da smo na globalnem terenu. To je že vodstvo Izuma od začetka vedelo, da se mora povezati. Celo dobro je zbralo povezavo z najboljšim na tem področju, z OCLC-jem, od katerega se lahko največ naučiš. Iz tega tudi izhaja, da to niso nacionalni sistemi. To ni več tak obupen hendikep za neko geografsko področje, če ni razvil svojega sistema. Končno tudi Izum svoj sistem ponuja v 5-6 državah. Ni nobenega razloga, da bi zdaj Bosna razvijala svoj. Pa kao i u većini drugih stvari gdje pokušavamo biti prvi u ono što je dobro, ono što želimo gurati jednostavno napredak prema naprijed, jako bi nas veselilo da uspijemo i biti prvi u Hrvatskoj koji će preći na COBISS. Da jednostavno na onoj mapi i Hrvatska postane dio COBISS sustava, COBISS.net mreže i da ono što i danas je bitno u knjižničarstvu, da svi međusobno surađujemo, razmjenjujemo podatke. Ja zbilja ne znam zašto do sad nije došlo do te situacije da nijedna knjižnica prođe na taj sustav i koji su razlozi tome, pogotovo iz razloga jer svi djelatnici unutar nekakve knjižničarske mreže će prepoznati razliku u kvaliteti softvera. Sad nije da ja hvalim COBISS zato jer mi želimo proći na njega, ali jednostavno je takva situacija na tržištu da su razlike vidljive. Moramo vedeti, da ko smo mi začeli z knjižničnim sistemom, je bilo na svetu nekaj 100 ali pa nekaj 1000 teh svetovno znanih proizvajalcev tovrstne programske opreme. Danes jih je nekaj, ne bom rekel 10, ampak mogoče na prste ene roke, ki so res razširjeni. Mi smo se obdržali, torej propadlo ali pa kupljenih je bilo na stotine ali pa na tisoče in seveda to pomeni, da imamo kvaliteto, da imamo pravo vizijo. Kar se tiče vizije, mislim, da smo vedno malo zaostajali, ampak pravočasno smo stopili na pravi vlak, ne napačen. In to nam je omogočilo, da smo obstali. Jaz sem prepričan, da z novimi kadri, ki jih zaposlujemo, imamo kup novih sodelavcev z zelo iskrivimi idejami in tu vidim velike priložnosti. Mi se bomo morali povezovati z glavnimi playerji. Tu bo prišlo do nekaterih povezav in pa razvoja v različne smeri, od umetne inteligence do procesiranja nekih podatkov, ki jih danes mogoče niti ne vemo za njih. Imamo
milijone, milijarde senzorjev na Zemlji, ki jih lahko v različne namene obdelujemo njihove podatke. Tu bo razvoj šel strahovito naprej. Izumu, pa tudi nam, če tako rečem, ker smo strateški partnerji od nekdaj. Pravzaprav bom rekla, sodelujemo z njimi iz, ne vem, lahko bi rekli, 1984. leta, ko je v naši hiši nastal prvi bibliografski zapis, takrat za aplikacijo izposoje. Seveda želim še čim več tovrstnega sodelovanja. Sodelovanje je bilo vedno zgledno, kajti bili smo velikokrat vzorčna knjižnica za razvoj aplikacij in funkcionalnosti v okviru COBISS sistema in tudi širše, in tovrstnega sodelovanja si želim še naprej. So zelo odziven kolektiv oziroma odzivna ustanova za razvijanje naših potreb, mi smo pa lahko tudi odzivno okolje, kjer se lahko te funkcionalnosti testirajo in razvijajo za vse knjižnične potrebe v Sloveniji. Ja, prihodnost Izuma, tako kot jo jaz vidim, je svetla in temelji za nove storitve, za čisto nov razvoj so tukaj. To, kar jaz vidim, je seveda v glavnem polni teksti, popoln dostop do znanja, kadarkoli, kjerkoli. In seveda to bo dalo tudi še večji zagon znanstveno-raziskovalnemu delu. Ta direktni dostop in pa možnost simuliranja raznih procesov, tudi za superračunalnikom, tudi za lingvistiko, za to široko podporo, to bo samo še močneje vplivalo na bodoči razvoj. Ni me strah za prihodnost inštituta. Vidimo torej nove ideje, imamo podporo in financerjev in uporabnikov in to je naša velika priložnost. To nima vsak. Z enega poetskega stališča, vse to, kar mi zdaj počnemo in govorimo o informacijah o knjigi, o informacijah o znanju, o zbirki znanja, o prenosih iz ene entitete v drugo in kar je pač teh končnih besedice zraven, ali smo res prepričani, da vemo, kaj se je dogajalo v zgodovini človeštva ali v zgodovini nekega drugega živega bitja in kaj se bo z vsem tem zgodilo nekoč, ko nas več ne bo, recimo. In to je verjetno ena od zadev, kjer lahko Izum, pa COBISS, pa SICRIS, pa vse drugo, kar Izum počne, morda najde svoj prostor pod soncem, skupaj s tem razmišljanjem.